Hej, folk! Danes si bomo pogledali video enega reklama! Se vam je že kdaj zgodilo, da se vam je nekaj pokvarilo in ste potem mogli celo bajto obrniti okoli, da bi našli, kam ste spravili račun in garancijo? Kar neprijetno, ko v istem dnevu zveš, da ne toaster, ne shranjevanje kupa papirčkov v škatli za čevlje zgleda ne deluje. Brez skrbi, ker ta problem enkrat in zavedno reši brezplačna aplikacija NoPrints. V njej lahko shraniš račune v digitalni obliki, tako da vedno veš, kje so. Poleg tega pa lahko zraven shraniš garancijo in nastaviš, da te aplikacija opozori preden poteče, da jo lahko pravočasno izkoristiš. Zadeva deluje ful enostavno. Tako na blagajni poskenirajo tvojo NoPrints kodo in račun direktno izdajo v digitalni obliki. V trgovinah, kjer pa te opcije še ne podpirajo, ker živijo v preteklosti, pa preprosto slikaš račun skupaj s QR kodo in rešeno. Tako da, če hočeš biti okolju prijazen ali pa preprosto komod, downloadaj NoPrints, ne bodi falot. Nekaj res uporabimo to ali spomno kaj boljšega. No, kot sem govoril, danes si bomo pogledali video enega slovenskega youtuberja, za katerim sem jaz ponavljal. To, če mi verjamete, ne vede. Izkaže se namreč, da je celo to idejo z ezrnim ljudi, ki verjame v vesoljce, že izpeljal gospod Urdon, na kar me je tudi prijazno opozoril. Super video, kakšno naključje, tudi jaz sem nedavno posnel video o vesoljcih. In čeprav so njegove besede bile neobtožujoče, je pa NM Firestrike zdrave napisal to, kar so si ob ogledu obeh videov verjetno mislili vsi ostali. Kopija Urdona, SMH my head glavo. No, in da se Urdonu in ostalemu internetu opravičim za to neoriginalnost, se mi zdelo primerno nekaj narediti za pokoro. Tako da sem se odločil iti čez njegov video in malo pokomentirati, kaj dela prav in kaj narobe. Kaj, mi ne verjamete, da bi se mu rad odolžil in mislite, da mi samo manjka idej za content? Pss, kdo je vas kaj vprašal? Ok, takoj prve dve stvari, ki so pomembne pri videu, naslov in thumbnail. Vesoljci in teorije zarote? Ja, naslov je ok. Ni njih nek presežek, ampak naredi svoje delo. Mislim, moj video se je klical Vesoljci v Sloveniji, tako da ne morem biti neki ful pameten glede originalnosti tukaj, ampak solidno ime. Thumbnail po drugi strani pa je top. Izrezani liki iz videa, obdani z enobarno obrobo. Jaz se ne bi mogel spomniti česa boljšega. Ne, res, če bi jaz mogel narediti ta thumbnail, bi ga po moje naredil na direktno enak način. No, zdaj pa pejmo še na dejanski video. Oj, jaz sem Urdon in zadnji čas mi je začela resno skrbeti, da jim bojo grabili vesoljci. Ok, intro je kar vrej. Neka Stranger Things grafika in muzika, ki zveni ful podobno v vodni špici, ampak ne toliko podobno, da bi ti algoritem začel težiti za copyright. Ni švoh. Zdaj, tukaj bi lahko imel kakšne joke na to, kako on izgovarja R, ampak ne bom, ker se mi to zdi res po nepotrebnem nesramno. Oziroma, kot temu reče Urdon, neshamno. Ok, en joke, ko izgovori R, pač, sorry. Drugače to, da ima zakrit obraz, pa mi je malo tako. Se je cool se ne preveč izpostavljati na internetu, ampak po drugi strani zveni skoraj malo preveč optimistično, kam ta kanal pelje. Mislim, ej, vso srečo pa to, ampak na tvojem mestu ne bi še lih pustil šole. Začel sem raziskovati in sem dejansko najdel enega, ki je prišel v stik z vesoljci. Ta video se takoj videl dober, zaradi formata, zaradi hreščanja v ozadju, pa zaradi tega, ker je posnet na STV televiziji, za katero ni še nihče slišal. Format in hreščanje so samo posledica tega, da je ta video star. Jaz se ne bi toliko obešal na to, ker imaš ful boljših stvari v tej sekundi klipa. Jaz bi šel tukaj bolj na to, da veš, da bo video kvaliteten, ko ne samo, da je na televiziji, za katero nisi še nikoli slišal, ampak imajo svoje ime napisano na mikrofon skredo. Če se že pri opremi do te mere potrudijo, pol bo vsebina definitivno svetovna. Oziroma v tem primeru vesoljska. Bi lahko opisal eno srečanje z njimi, imel si jih že kar nekaj, ne? Ja, seveda že več, ali tole iz vesoljskim predmetom z UFO-tom, NLP-em. Kot poznavalc bi lahko vedel, da je to ena in ista stvar. Tukaj se po moje tudi ne bi zapičil to, da reče NLP v več jezikih. Mislim, ti razlaga o svojih izkušnjah z vesoljci. Veš, da to ni najbolj čudaška stvar, ki jo bo tle povedal. Ampak rekel si, ne, da enkrat se te hotel potegnati v njihov leteči krožnik. Vse to potegne vsakega, ne? Ušite vsazga. Tukaj je bilo primerno mesto za joke, samo ta tvoj me ni čisto prepričal.
Kul je, da izpostaviš, da je smešna ideja to, da kar vsakega potegnejo, ampak da bi bilo res smešno, bi pa mogel še kaj dodati, kot recimo: "O, shit, vsakega potegnejo! Te so isti kot tvoja sestra!" Pa sem se malo umaknil, če bi pa jaz se ne umaknil, malo bi pa glih pod njega pršel, pol bi me pa kar usrkali noter, ne? Tam so me pustili na mir, ker sem pač imel malo odpora, do njih pa me niso na silo hotelo vzeti, so me pa drugič pol pograbila, ne? Tako, ker se punce tepe za sanskega moškega. Jaz lahko delam, kar jaz ne, zbolj. Ne moraš! Ja, definitivno. Kaj tam ni jasen? Kdo pa si ti, da se boš na me drla? Kdo si pa ti? Tako se vsi vesolci tepejo za njega. Ma ja, hajde, to je okej. Okay. Veš, kak so, a ne? To je bil predmet. Evo, tle pa si zgrešil dobro priliko za kakšen štos, ko tip kar privzema, da vsi vemo, kakšni so te vesoljci. Lahko je kaj čisto enostavnega. Veš, kak so, a ne? Ne, lahko je kaj bolj kompleksnega. Veš, kak so, a ne? Ja, te vesoljci in njihove ugrabitve, mislim, ker ne dajo ti mira z njimi. Še dobro, da niso še prišli na Facebook, ker drugače pa temu sploh ne bi bilo konca. To je bil predmet, 30 metrov dolgi, 15 metrov široki, pa ni 5 metrov širok, ne? 15 ali 5 metrov, to je kar 10 metrov razlike, to ni malo. Ne, ni malo, ampak ni niti neki ful smešno samo na sebi. Okej, je zamešal med višino in širino, ampak to je tip, ki meša med resničnostjo in fantazijo. Mislim, da imamo večje probleme tukaj. Imel je nekaj 30 oknoc spredi. Vsa čas temu tipu, ker če mene vesolci ugrabili, ne bi šel šteti okon. Ja, lepa. Mogoče bi lahko malo drugače obrnil, ampak štos je kar na mestu. Ja, si tudi rekel, da so te v Trstu ustavila ta astralna bit. Se je pojavil pred menoj 12 metrov visok, svetleče bitje v glavnem. Meni se zdi, da je on na tej točki videl sam neko malo višjo žensko. Lahko da je bila na mest 12 metrov visoka sam 2 metra, sej? Torej se je tudi za 10 metrov zmotil. Zakaj je žensko, ne štekam? Pooblečeno, a ne, tole je imel spodi pod obleko, je imel 7-6 zlatih zvezdic. Kaj je pod obleko si gledal, ali kaj? Še vedno ne štekam, zakaj bi ta stvar mogla biti ženskega spola. Pol po 10 km okoli je bilo vse ponoč svetl, tako še hribi in vse je bilo svetl. Ja, Trst je kak veliko mesto, pa tudi kolikor jaz vem, ima javnega svetlavo. Spet kar cool point, samo tukaj mi pa res ni všeč izvedba. Jaz bi dal rajši kaj v stilu: "Vse je bilo svetlo po noči, o moj bog, to pa mora biti res neka napredna vesoljska tehnologija." V komediji ni fora samo kaj poveš, ampak v veliki meri tudi kako. Sam se ga jaz nisem upal doteknat, ker smislil, kakva visoka energija me lahko izpeče, a ne? A je bila tudi vroča? Še vedno ne razumem, zakaj je ženska, in na tej točki sem že kar malo obupal ugotavljati. Pa je bil pogreb veliki, pa sem ta pogreb šel in smil te zadnji noter, so pa zahtivali božjo sodbo, pa so fejs peli, jaz pa sem se počutil tak tujca med njim. Verjam, da se počutiš kot tujc, če imaš tuk stikov z nezemljani. Zakaj? Ne sledim čisto logiki tle po pravici. Če že bi lahko tle rekel, da se bo mogoče počutil malo bolj domač, če se bo za spremembo družil še s kom iz tega planeta namesto samimi vesoljci. Mislim, sorry kolega, ne morem ti celega videa spisati zdaj. Taka kugla žareča, ne? Je šla pa proti neveliki kugli gor na vrh, pa se je s tisto kuglo pol združila, da je šla v tisto kuglo noter, a ne? Jaz ne vem, kako je to razložil. Mogoče je videl sam sončev mrk. Ti ne veš, kako bi to razložil, jaz ne vem, kako bi to naredil smešno. Je pa prašal, čuj, kaj pa vidiš tle gostniku, ja dva sonca vidim. Pa je rekel, veš ti, kaj je to? Sem rekel, veš kaj, ne vem. Ne, pa sem šel naprej. Ha, ta tip je legenda. Po tem videu sem še malo raziskoval in sem najdel video, po katerem se sprašujejo, če so nam vesoljci ugradili implantante. Začelo se je zgodbo naše vizažistke. Okej, okay, ta je super. Klepet ob kavi imaš v videu in zoomiraš na ta čuden smog voditeljce. Simple in smešno, sedi pet. Ki je šla na magnetno resonanco. In so ji rekli, da ima nekaj tukaj na desni strani, da ima nekaj kovinskega, da ne da hlače dol. In jih ni imela gor. In jih je dala dol. Čaki, kako si slekala hlače, če jih ni imela? Ja, odlično izbran klip iz videa, moram reči, samo tvoj komentar je tukaj pa malo prešvoh. Jaz se še vedno hihitam od tistega cmoka prej. Zdaj, ko tukaj reče, da ni imela hlač in jih je dala dol, je odlična prilika, da me ubiješ na čim res smešnim, ampak to ni bilo dovolj. Ne razumi narobe, imaš dobre instinkte pri teh videih. Znaš prepoznati, kje je prilika za biti smešen, samo realizacija ti malo škripa, na temu moraš malo delati. In še vedno so ji govorili, ne, vi imate neki gor. Kaj zdaj, imela hlače ali jih ni imela? Tukaj je zdaj že malo mimo prilika za te džovke na hlače, se mi zdi.
so to teorije zarote ali razlog, da ta trenutek preklopite na kak drug program? Ja, verjetno bi bilo to boljše, ampak jaz se res moram ta video posneti. Mimo grede, jaz sem te mogel tle dati bolj na glas, ker si je ful pretiho napram njenem videu. Ali imam njo na normalno in se moram truditi poslušati, kaj ti govoriš, ali pa imam tebe na normalno, pa se mi ona totalno dere. Prosim, ne me siliti med tem dvojem izbirati. Sami se odločite, Valentin Rozman je v naši družbi. Lepo pozdravljen, dobrodošel. Spoznajte Valentina Rozmana, praktičista za boljši svet. Lej tega modela, no. Nič ni povedal, pa ko mi smeh zadržuje. Ja, okej, ta joke je na mestu. So določena bitja prišla in so okoli našega telesa ustvarila vakuum na ta način, da so hkrati čas in prostor pospešila in hkrati upočasnila. Čekaj, kako pa to deluje? Še se razumem, smo pol na istem. Ne, to je bila perfektna prilika za narediti callback. To je čarobna oddaja, kjer lahko čas hkrati upočasniš in pospešiš. Tako kot lahko hkrati nimaš hlač in jih daš dol. Ampak kaj pa je namen teh implantantov, nekih čipov, kakorkoli jih imenujemo? Podobno kot v filmu Matrica, je realnost, da so bila človeška fizična telesa ustvarjena zato, da delujejo kot biološke baterije. En dober nasvet. Če se nekaj zgodi v filmu, to še ne pomeni, da je tudi zares tako. Sicer soliden point, ampak malo brezvezen joke. Po eni strani, če je bilo nekaj v filmu, to ne pomeni, da je bilo tako tudi v resnici. Ampak po drugi strani, pa se lahko nekaj iz filma tudi dejansko zgodi. In po tretji strani, moraš biti pa res poseben tip človeka, da greš gledat Matrico in ko priješ ven iz kina, rečeš, oh, fuck, to je bil pa res hud dokumentarec. Najboljš pa vsem tem se mi zdi, kako neironično to govori. Ljudje smo koristni. Ena izmed najbolj primitivnih živih biti v celotnem stvarstvu. Razen tebe, seveda. Tem se kak glava večja razprost, kot tako pametno govoriš. Malo otroči joke, ampak za YouTube bo okej. Fak, mislim, da je to najbolj prijazen video, kar sem jih kdaj posnel, ker malo nenaravno se počutim. Normalno bi na tej točki rekel kaj v stilu Urdon, prej bi ti rekel You are done. V tej dobronamerni vlogi pa se počutim kar malo zbegan. Kaj si reče v teh situacijah, res? Ne vem kaj, le tako naprej? Ne, ker jaz upam, da bo naprej malo boljše. Ali pa tudi ne obupat, ne vem, če je prava izbira. Ker če se tej vidi ne bojo izboljšali, pol obupat nad njimi niti ni najslabša opcija v življenju. Mislim, svet rabi tudi hišnike in računovodje, ne samo youtuberje. Po moje je najbolj pozitivna stvar, ki ti jo lahko na tej točki iskreno rečem, lahko bi bilo slabše. Mislim, ne ful slabše, ampak bi bilo pa lahko. In to je bilo moje opravičilo, upam, da je zaleglo. Če ste en od unih, ki se jezijo name, da premalo objavljam, lahko mogoče postanete član mojega kanala in tako dobite dostop še do videov samo za člane. Drugače pa lajkajte video, če mislite, da sem se dobro opravičil. Naročite se na moj kanal, če mislite, da mi bo Urdon oprostil. In napišite v komentarje, če se vam zdi, da sem samo ego boostal na to, koliko sem bolj duhovit od enega najstnika. Čau! Ko pogledam to nebo, bi te najrajši ugriznil koleno.